me čim prej nazaj, čim prej nazaj, da bom sploh prišel. Globok, tako da ne bom probal tle čez. Tukaj, kol pa tudi. Koliko je to vode, kakšna je to moč? Nahajam se v Osilnici, tole ob reki Kolpi. Se šel malo pogledat, koliko je te vode, ki sem včeraj malo videl po medijih. In tlele je res hudo. Lejte, reka čist polna, tlele že prestopa. Tamle na on strani imajo že pripravljene tele vreče. Tamle unale hiše zadej, lejte, to je na hrvaški strani že, so ful nižje. Tako da to bo žal vse zalilo, če bo še padalo. Tako da jaz sem v Osilnico prišel, tle preko Kočevske reke, dol čez hribe. In zdaj bom šel pa počas ob Kolpi, dol. Me zanima, kako so te poplave. To je noro, lejte, kako je to narasla reka Kolpa. Koliko je to vode, kakšna je to moč. Neverjetno to. Tole smo pa že v občini Kostel, oziroma še par metrov. Lejte, tle sem se ustavil, ker vidim, je gore ena razgledna točka. Tako da zašibam gor. Če se kaj pametnega vid. Ta tabla, ki je bila spodaj, pisalo Sveta Ana. Razgleda tale cirku. Upam, da je dol razgled na Kolpo. Če je, je. Če ni, pa pač ni. Razgled je dober. Lejte. O, samo. Tle sem še videl, glede poplav. Tako da je šibam kar nazaj k avtu. Sem že skor čist mokar. Tako da nisem primerno oblečen. Niti obut. Imam s seboj merelke. Tako da jih bom obleko obu, škoda, kaj nisem že prej, da imamo superge suhe, da bomo pol merelke mokre. Pa imam tudi neko jakenco, da bi mogoče mečkane preprečila dež. Tako da, no, bom videl. Tukaj lepa je mečken, cesta zalita, ampak se veste. Jaz sem takih stvari navajen. Lansk let jih en takle čas. Aha, lejte, tamle se pa neha najdeš. Tamle se pa neha. Tlele se pa neha zadeva. Tle bo pa treba obrniti. Ja, je človek le mokrov. Tlele pa ne bo šlo. Jaz se tudi ne grem riskirati, ne. Ne grem riskirati. Čeprav, mogoče bi pa šlo, a? Ne more več sile. Evo, uspel. Uspelo nam je. Tole sem nekje na pol poti med Osilnico in Kostelom. In tukaj le naprej pa lejte ne bo šlo, ne. To so najbolj tudi namerno zasul, da se ljudje ne bi tukaj le vozil. Ker lejte, ne, tukaj le pa asfalt, lejte, tamle spodaj teče pod asfaltom voda, tako da bi se pa lahko naredilo, da bi šel čez in bi se samo drlo, pa bi tam ustal. Tako da tole vodo, če bo še takole teklo, bo tudi odneslo, mislim, ta voda bo tole cesto po mojem odneslo izpod kopalo, tako da, lejte, kaj dol, reka drvi. Tole je Rački potok, tamle vidim tablo, tako da ja, zdaj moram obrniti, pa iti nazaj čez
hribe, pa v Kočevsko reko, potem bom šel pa do Kostela dol. Če sem že to se spravil jet pogledat, pač bom do konca šel. Tle je zadeva pa že bolj resna, tle ne bo šlo naprej, ni podrazno. Lejte, koliko je kolpa narastla, to je noro. Zanimivo, da sem jaz prejšnji teden, točno v soboto, bil tukaj, ko sem šel k prijatelju Alešu Liscu, sva snemala intervju. Tole vod pot do njega, lejte, tukaj je tamle, neki bom rekel, za piknik plec, lejte, glih sam še miza je od zunej. No, tlele pa lejte, tle bi pa rabil čoven, če bi hotel jet naprej. Lejte, tle se pa čist neha, tle pa tudi niti moj Mercedes, niti moj Pežojček ne bi zmogel. Lejte, tamle je tista letabla ob kraj, bi že rekel, da je ne 40 centi. Kukor tle poznam to cesto, tamle naprej, po mojem, je voda več kot pol metra globoka, tako da tukaj je tole gotovo. Me zanima, tamle Savski las je naprej, kako ljudje sploh pridejo. Če lahko sploh kam grejo, če niso ujeti tam dol, bi rekel. Upam, da ne, no. Noro tole. Zdaj sem prišel po enih stranskih cestah okol. In lejte, zdaj desno je fara, to je tam, kje je bilo vse za potopljeno. Zdaj tle levo grem jaz pa za stari trg. Kakor kaže, tudi tlele ne bom prišel do starega trga. Lejte, vode kukar češ. Lejte, tlele še nevarno, da bi tale most odneslo in tle je nemogoče čez pridet. Tako da mi ostane samo, da grem nazaj. Evo, tle sem avto parkiral. Še merelke mi je zmočilo, evo. Lejte, tle so valovi in me je zalilo. Tako da ja, tlele ne bo šlo nikakor, ne lejte koliko vode. Tako da, jaz moram je čim prej nazaj. Čim prej nazaj, da bom sploh prišel. Tako da, tole so res nore poplave, mislim. Grozno. Tole sem čist v bližini starega trga ob Kolpi. Se pravi, sem se dol spustil. In lejte, kam sem prišel. Takole se konča cesta. Tamle je videti kar globok, tako da ne bom probal tle česje, tamle me gasilci gledajo. Lejte, tamle je bila še ena račka, ki je tudi šla. Tako da, lejte, tukaj je čist zalito. Ljudje tamle so najbrž odrezani od sveta. Tako da, grozne so te poplave, res, res grozne. Tako da, jaz bom tle mogel obrniti, pa jet nazaj. Pa če bom, sem niti ne vem, kje bom šel. Smo v vasi Kot. Tukaj Kolpa tudi ful poplavila. Lejte, tale hiša je verjeten že tamle noter poplavljena. Spode, če imajo kakšne kletne prostore. Tamle pa lejte, cesta se tudi ustavil. Mislim, ustavnec se ne ustavil, pač čist je. Čist je zalita. Tamle po mojem naprej kar. Evo, tlele, lejte, so dal tole obrambo. Jaz upam, da jim bo pomagala. Grozno tole takole čakati po mojem. Lejte, tle moje čovan, da se najbrž čovnom vozijo. Mislim, res. Grozne te poplave. Bogi ljudje. Mi smo tudi parkat v Šentlovrancu to imeli sicer že kar velik let, ne. In vam moram povedati, je grozno. Lejte, se tukaj tudi že bila poplava, lejte.
Tukaj izgleda je malo, ali je pa prineslo tukaj druge, ne vem. V glavnem, vete, grozno tole. Grozno, grozno. Upajmo samo, da neha čim prej pada ta dež in da začne voda upadati. Ker je ura že skoraj 6, sem se odločil, da grem domov. Namreč tama bo. Sem pa tukaj, bom rekel, tik pred Črnomljem, 6 km do Črnomlja in sem se tlele ustavil in lejte, kako zalita ena dolina, niti ne vem, a tukaj teče kakšna reka, ali se to sem nabralo, tamle je nekaj videti, da teče, tamle dol je neka cesta, ki je tudi zalita, v glavnem, res je tlele ogromno padavin moglo bi, da je tok te vode. Na poti domov sem se ustavil še v Žužemberku, da vidim, kakšen je nivo reke Krke in kar ne morem verjeti. Lejte, tole je več kot meter više, lejte, tamle gostilna Koren, ki je včasih se sedi vrt, je čist za poplavljeno bi rekel. Zdaj tamle pol bom šel še pogledati, še slab. No, vreme, vidite, se poštimo v ful lepo. Tako da, no, je se drugač. Je tole vse, kar ste videli v današnjem videu. Če vam je bil všeč, se naročite na moj YouTube kanal. Sem un gumb, rdeč kliknete, naročite se, pa potem še zvonček. Všečkajte ta video, napišite ta komentar, pa hmal spet bo nov video, tako da spremljajte me. Še hiter posnetek slapa, lejte, čist drugačen, kukor je ponavadi.